kakor pozni cvet poletja, v vrtu mojem sadek tiš. Sredi pisanega cvetja, od najših se lepša zdiš. Jutranja budnica. Z vami sta Janja Vlaga in Mitja Grajzar. Sedem jih je čez deveto, niso več samo studio, je spet prijetno, veselo, ravno prav jih je prišlo, se mi zdi, da jih še sprejme naš mali studio. Res je. Imamo ene mlade, ki jih je zelo zanimalo, kako izgleda radio. Upam, da niste zdaj preveč razočarani, pač jaz vem, da zvenim bolje, kot izgledam. Ja, studio je majhen, to so že ugotovili. To so varovanci centra Janeza Levca Ljubljana. So prišli k nam, da pogledajo, kako izgleda na radio, kako mi izgledamo, kako deluje radio, kako pride do tega, da se slišimo tudi na drugi strani. No, z njimi pa tudi mentor, ki je z nami navezal stik, ampak pisali so nam varovanci sami, tako da Bine, dobrodošel tudi ti. Ja, živjo. Živjo. Bine, nam lahko poveš, kakšen imaš ti odnos s temi svojimi varovanci? Kakšni so? Kaj počnete? Tako, mi smo, tedensko smo dvakrat skupaj, dvakrat imamo ta, tako, da pojemo. Druženje. Pa družimo se, ja. Predvsem imam tak prijateljski odnos z njimi. Veliko pojemo, kar jim je všeč, to jim tudi pripravim, tako da je zanimivo, no, predvsem jim je všeč, da se vedno kaj novega dogaja, da nastopajo, tako, tako da, ja. In kako je prišlo do te ideje, da pridete na veseljak? Čisto enostavno, jaz sem enkrat prišel v šolo in so mi sami učenci rekli, da bi to zelo radi si ogledali. Da bi radi videli, jaz sem seveda bil navdušen nad tem, ampak sem jim rekel, da morajo to pa sami napisati, da bom jaz potem že nekako zrihtal to, da pride do vas. In so napisali tako pismo, jaz sem to poslal po mailu, se je dogovoril z gospod Janjo. In evo, tukaj ste. In tukaj smo. Pa ne samo, da ste sami, ti si prinesel seboj celo kitaro, zato da nam boste tudi nekaj zapeli, zaigrali. Ja, super, to smo vam tudi naročili in vi ste to z veseljem naredili. Kdo od tvojih varovancev pa misliš, da bi tudi kaj povedal? Nam, če bi jih kaj vprašali. Jaz mislim, da vsi sicer, ampak mislim, da je ta lepunca Monika najbolj zgovorna. Monika, pridi sem. Ne bomo te nič tepli, nič ne bo hudega. Tako da te slišijo tudi poslušalci na drugi strani, pa tvoji domači, pa v zavodu tvoji kolegi. Povej, kaj vi najraje delate v zavodu? Kaj ti najraje počneš? Pogovarjam. Pogovarjaš se? S kom se pa največ pogovarjaš? Sošolci. O slovenski glasbi. Ja. Se sem vedel. Kdaj poslušate Radio Veseljak? Ja. Veliko krat? Ja. A ste pridni? A ubogate kaj tudi? Tudi. Ali to moramo Bineta vprašati? Ja. Vsi so zelo pridni. A res? In odlično. In ubogajo svoje učitelje, učiteljce, ni nobenega problema. Joj. Ja, zdaj imate priložnost tudi, da koga pozdravite, če imate to željo. No, evo, Monika. Koga? Svoje prijatelje? Svoje domače? Ja, recimo. Ja. Monika, že kima. Odlično. Smo na radio, ja, je treba povedati, če se samo pokaže, to poslušalci ne vidijo, ne? Yeah. Ampak so mi pa tudi povedali, da boste nekaj zapeli in mislim, da vem tudi, katera skupina je pri vas zelo priljubljena. Na M se začne, ne? Mislim, da so to kar, Monika, boš povedala sama? Modrijani. Res je. Joj. No, zdaj pa komaj čakamo, da slišimo, kar ste nam pripravili, kitaro ste oglasili, tako da izvolite. Evo. Nekaj, zdaj pa tjene stopi, ne? Pa bomo. 3, 4. Kakor pozni cvet poletja, v vrtu moje zadek tiš, sredi pisanega cvetja, od mlajši se mi lepša zdiš. Rad utrgal bi te nešno, bilo na moja voči sam. Ti
odlično. Ja, odlično, to so bili varovanci centra Janeza Levca Ljubljana, ki so nas prišli obiskat. Kako zelo dobri ste bili, se super. Boste lahko pogledali tudi na televiziji. Veseljak smo zdaj to vse lepo posneli. Jaz mislim, da nimate nič proti, če slišimo Modrijane še tako, kot so oni zaigrali. Mislim, da kje dost drugačne bo. Hvala. Drugače, čisto tako na hitro, ne, za vse tiste, ki vas še bolj tehnično mogoče zanima. To je to, danes je vse na računalnikih, ni več kolutov, tako da tudi avtomatika lahko teče, kar pomeni, da gremo komot lula. Vmes, ker računalnik dela sam. Se mu včasih kaj zgodi, da se mal zalomi, zato imamo pa tamle čez steklo našega producenta, ki mu celo telefon zvoni, kadar je tišine za več kot pol minute in potem mora to on sam urediti. Lahko tudi od doma. Imamo tudi tako urejeno, da kadar igra glasba, lahko mi mirno plešemo tukaj, ker igra računalnik kar sam. Tako da bomo to tudi zdaj naredili. Hvala še enkrat za obisk in upam, da še kdaj pridete. Ja, seveda in hvala, da smo lahko prišli. Seveda z veseljem, zdaj si bomo še druge prostore ogledali. Hvala.